Občina Šentrupert namerava urediti približno 2 hektara veliko tako imenovano cono pod Faruškim hribom, v kateri že nekaj let delujeta družinski podjetji. Sami smo stopili skupaj, podjetniki, ki smo tukaj v obrtni coni, bilo nas je več, zdaj manj. Infrastrukturo smo naredili, se pravi elektriko, vodo, optiko, sami financirali, dali v uporabo občini. Zdaj pa edino, kar je, čakamo še cesto od občine, da bomo imeli normalen dostop. Ja, hvala Bogu, da se bo zrektali, da na poteh se ste glih dan dober jel, ko vete, da so same lože. Ne? In to lahko avto pereš vsak dan. Ne? Zdaj pa stranko pripelati po takli, ko vas jeste zdones, ne? Se pa tudi mesli svoje. Ne? Občina bo v okviru projekta na novo komunalno opremila približno 0,8 hektara površin, ki bodo podjetjem zagotavljala ustreznejše pogoje za upravljanje svojih dejavnosti in ustvarjanje novih delovnih mest. Ta investicija, ki je v celoti ocenjena pri 950 tisoč evrov, bo dobila sofinanciranje s strani države v višini 584 tisoč 700 evrov. To pomeni, da bomo dejansko lahko to investicijo realizirali. Dodatna sredstva bojo šla iz lastnega proračuna. Uredili bodo tudi makadamsko cesto do cone in zgradili most čez Bistrico. Projekt je pomemben tudi zato, ker je tudi to prva faza severne obvoznice. To bo pomenilo, da bo ta most dovolil tovorni promet čez Bistrico, kar do zdaj žal ves tovorni promet teče čez središče Šentruperta, tako se bomo začeli izogibati tega tovornega prometa po središču. Kot dodaja, bodo imeli občani iz naselij na severni strani občine lažji in boljši dostop do državne ceste Trebnje-Sevnica, središče Šentruperta pa bo razbremenjeno prometa. Izvajalec je bil že izbran, na javnem razpisu je najboljšo ponudbo dalo podjetje Gradnje d.o. iz Boštanja. Z njim bi mogoče že ta teden podpisali pogodbo. Rok za izvedbo je 90 dni od uvedbe v delo.